Predstavljamo zelo Nissan Qashqai za 121 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji izpušni lonec brez korozije, brez poškodb, zadaj levo zmeti blažilnik v odličnem stanju, zadnja prema je nepoškodovana, zadaj desno zmeti blažilnik v odličnem stanju, rezervoar za gorivo je nepoškodovan, zaščite podvozja na desni ter na levi strani sta nepoškodovane, spredaj levo roka, končniki, mašeta ter zmetenje v odličnem stanju, zaščita pod motorjem je nepoškodovana, sprednja desna roka, končniki, mašeta ter zmetenje v odličnem stanju, sprednji odbijač brez praske, brez poškodb. Platišče sprednja levo je nepoškodovano, pneumatika leti zelo je 2018, 4 mm profila prav, na levi strani vozila je nepoškodovan. Platišče zadaj levo je nepoškodovano, pneumatika leti zelo je 2019, s 3 mm profila, zadnji odbijač brez praske, brez poškodb. Platišče zadaj desno je nepoškodovano, pneumatika leti zelo je 2019, s 3 mm profila, prav na desni strani vozila brez praske, brez poškodb. In še platišče spredaj desno, prav tako nepoškodovano, pneumatika leti zelo je 2018, s 3 mm profila.